V skrbi za zdravo prehrano otrok je občina Sevnica kot nosilka projekta Najboljša riba je posavska riba povezala več šol in vrtcev v regiji z ribogojstvom Goričar, ki pri Kostanjevici ob Krki 40 let goji postrvi. Na krmelski šoli prav izstopajo po vključevanju lokalnih dobaviteljev za šolsko kuhinjo, v kateri dnevno pripravijo do 700 obrokov. To je timsko delo vseh, da spoznavamo, pripravljamo, organiziramo, nabavljamo, skuhamo in potem še tudi ponudimo. In seveda velik del opravijo tudi učitelji, ki otroke spodbujajo k zdravemu uživanju te pripravljene hrane. Na šoli je več interesnih dejavnosti, ki otroke spodbujajo k odgovornemu odnosu do hrane in k spoznavanju, kje in kako se pridelujejo njene sestavine. Želimo, da vsi otroci se učijo kuhati in vsi učenci 9. razreda končajo tudi kuharsko opismenjeni. Se pravi, da si znajo skuhati zdravo, tradicionalno slovensko nedeljsko kosilo, speči kruh, speči pecivo, ohranjajo in nadaljujejo tradicije slovenske tradicionalne hrane. Krmelski šolarji sodelujejo v kuharskih akcijah Zlata kuhalnica in Kuhna pa to. Rezultat njihovega poznavanja lokalne oskrbne verige in kuharskega znanja je nič zavržene hrane na šoli.